Pozdrav ljubitelji in ljubiteljice Gran Turismo Sport Slovenije. Tokrat se karavana seli v Italijo na 22. dirko 9. sezone in sicer na dirkališče Sardegna B. Vozili bomo vozila Nissan GT-R 2002. letnika. Vozilo ima 295 konjskih moči in pa tehta 1419 kg. Tukaj je naše sponzorsko vozilo Nissan GT-R. Potem pa gremo na predstavitveni krog. Kot sem prej omenil, dirkališče je v Italiji in sicer Sardegna proga B. Dolga je 3893 metrov, ima pa 13 ovinkov, razdeljena je v 3 sektorje. Proga je zelo razgibana, ima tudi kar dosti dvigov in spustov. Samo vozilo je omenjeni Nissan, brez možnosti kakih nastavitev. Vozilo doseže tukaj maksimalno hitrost tam okrog 200 km na uro. Vse pa bo potrebno kar navaditi na vozilo, tudi te proge jaz osebno nisem dosti vozil oziroma mogoče celo prvič vozim, tako da bo treba še tudi progo detaljno spoznati. Nahaja se pa res v lepi pokrajini. Ima pa kar močne oziroma ostre, počasne ovinke ta proga. In tukaj smo sedaj na štartno ceni ravnini. Evo, sedaj so se že malo gume ogrele, potem pa gremo en malo hitrejši krog, se pravi tukaj pritiskamo stopalko na plin do konca po tej štartni ceni ravnini. Potem se tukaj minimalno teren dvigne in pa levi rahli ovinek, potem pa močno zaviranje vse nekje do druge prestave v ta počasen ostri ovinek v levo, takoj za njim ovinek v desno in pa še daljši ovinek v levo. Po tej krajši ravnici sledi še en bolj oster ovinek v levo in odpeljemo nekje v drugi prestavi pospeševanje iz ovinka. Sledi tudi srednjo počasen ovinek v desno. Potem pa s polnim plinom po tem hribu navzdol v ta dva leva ovinka. Nato pa sledi močno zaviranje v drugo prestavo, da odpeljamo ta desni ostri ovinek. Spet se rahlo spenjamo, prijemo do ostrega ovinka v levo. In potem imamo še ta daljši levi ovinek. Pa še tu kombinacijo levega in pa desnega. Prijemo takoj na štartno ciljno ravnino. Se pravi, ta vikend 22. dirka 9. sezone Gran Turismo Sport Slovenije. Dirke si boste lahko ogledali v živo na YouTube kanalu playgame.si in sicer v soboto prične skupina Roki ob 18. uri, ob 20. uri potem nadaljuje skupina Amater, prav tako v nedeljo dve dirki. In sicer ob 18. uri za skupino Semi Pro in pa ob 20. uri skupina Pro. Tako da vabljeni na ogled te 22. dirke po vseh treh serverjih, soboto in nedeljo na playgame.si YouTube kanalu. Lep pozdrav!